Na Bledu smo tako kot po vsej Sloveniji zadrževali dih, ko sta smučarski tekačici Katja Višnar in Anamarija Lampič na svetovnem prvenstvu v Sefeldu tekli proti neverjetnemu uspehu, srebrni kolajni v ekipnem šprintu v klasičnem slogu. Na Bledu so jima pripravili prisrčen sprejem, ki se ga je udeležila tudi slovenska reprezentanca v smučarskih tekih na čelu s trenerji. Po govoru z njima nas je najprej zanimalo, kdaj sta med tekmo vedeli, da lahko usvojita medaljo. Nekako sem jaz malo začutila, ko sem Ani predala še v skupini, to je bila v bistvu moja naloga, da Ani predam v prvi skupini in potem nekako Ano poznam, koliko je dobro v finišu in česa je sposobna, tako da sem verjela v to, da kolajna bo. A sta imeli mogoče kakšen skupni obred zjutraj? Jaz se ne spomnim, no, da bi ga imele, v bistvu so res vsak skoncentriran na tekmo, več ali manj po svoje, imaš ti svoj ritual in v bistvu so bile res samo na ogrevanju malo skupina, kakšno rekle, pogledale, kje bomo predajale in ja, to je bilo to, no. Kombinacija izkušene in prekaljene tekmovalke, kot je Katja Višnar, in tekačice, za katero je bilo to svetovno prvenstvo krstno, Anamarija Lampič, se je izkazala za zmagovalno. Je to recept za uspeh? Prihaja precej mladih tekmovalk, sploh v šprintu vemo, da so tako močnejše, ker so eksplozivne in to. Klepar šprintu dvojice ponavadi treba najdete eno, ki je dosti zdržljivo, da gre tisto prvo predajo. Ampak nama obema je bila ta proga kar pisana na kožo. Tako da za mlajša, starejša nekako je to najna disciplina, kast, klasični slog in ja, sigurno imam jaz mogoče malo več izkušenj, vem, kako se tudi že pripraviti na te team šprinte, ampak tudi Ana je pokazala zelo zrel nastop že parkrat, tako da, ja. Se pravi, da je potem mogoče ta srebrna medalja zdaj en tak zelo močen motiv za nadaljevanje karijere športne? Če ne za mojo kariero, mislim, da je to zelo dobra popotnica tudi za vse, ker vemo, da se to vam prvenstvo prehaja v Planico 2023 in mislim, da tudi za te mlajše, ki bojo nastopali tam ekipo, serije, mislim, da je ta kolajna za vse ena dobra popotnica. Zdaj, kaj bo pa zame, pa se bom odločila po sezoni. Kaj pa družina, kako oni sprejemajo vaš uspeh? Zelo so vsi veseli, vsi dihajo z mano, hodijo na tekme, vesela sem, da sem jih ravno na tel teka imela ob sebi. Tudi Ludvik sin je že toliko star, da nekako dojema to in je bil tudi on zelo vesel, nekako zastopši to, kaj pomeni dobiti kolajno in videti vsta naš veselje, tako da je bil še sam zelo nasmejan. Anamarija Lampič je izredno nadarjena mlada tekmovalka, ki je na svoji dosedanji športni poti premagala tudi naporno okrevanje po operacijah srca, za kar je zdravnikom zelo hvaležna. Trdno oporo pa ima tudi v svoji družini. Jaz mislim, da je z mano res cela družina, me spodbuja, drži z mano, tako da ja, so bili te medalje zelo veseli, bili ponosni. In, ja. Kaj pa z bratom, ki je tudi reprezentant, izmenjata kakšne izkušnje? Ja, sploh doma se velikokrat pogovarjava, ja, si poveva kakšno stvar, tako da jaz mislim, da je super imeti brata, ki isto stvar trenira. Simon Jan, predsednik panoge za tek na smučeh pri Smučarski zvezi Slovenije, o tem, kaj vse se je moralo sestaviti za tako velik uspeh, kot je srebrna medalja na svetovnem prvenstvu. Je najprej moglo biti pravilni zbor ekipe, ki je osnova za vse skupaj in potem seveda, tako kot je bilo že povedano, tekmovalke se mora imeti pravi dan, imeli smo najboljše smuči tisti dan, vse ste naredili brez napak in to je bilo to. Mi na podlagi te medalje seveda ciljamo tudi k višjemu, stremimo k večjemu proračunu. Poskušali bomo pridobiti nove sponzorje in na osnovi tega izboljšati pogoje, ki jih naša ekipa ima. Ne? Mi na primer v servisu trenutno zaostajamo za vodilnimi ekipami, ki imajo vse že praktično na terenu postavljene kamione, ogromne, mnogo več serviserjev, mnogo boljše, večje proračune za materiale in mi bi se mogli tle na ta način tudi malo približati. Mogoče kakšen dan priprav probati narediti, na primer v Južni Ameriki, to smo se ravno tudi v Sefeldu poskušali dogovoriti z ekipami od dol in take stvari. Ne?
Drugač, na drugi strani bi si pa želeli čim več stabilnosti pa mirnosti pri ekipi. Sezona je bila uspešna, najuspešnejša doslej, pravi domačinka, reprezentantka Alenka Čebašek. Svetovno prvenstvo pa se zanjo ni izteklo po njenih načrtih. Moje svetovno prvenstvo ni bilo tako, kot bi se jaz sama želela, ampak smo res doživeli en velik ekipni uspeh. Mi smo bili res zelo veseli, cela ekipa, letos smo res zelo dobra ekipa in smo se te medalje res lahko skupno zelo veselili, bilo je veliko emocij v cilju in tako da je to res super za našo ekipo pa za cel tek na smučeh. Za oceno sezone smo poprosili tudi Nejca Brodarja, vodja A ekipe. Sezona mislim, da če izuzamemo to svetovno prvenstvo, je bila za nas dokaj uspešna. Imeli smo nekaj vrhunskih rezultatov, vendar je pa res, da te stopničke uvrstitev med najboljše tri so se pa nekako izmikale, ampak mislim, da v zadnje pol leta ali pa v zadnjem obdobju je pač reprezentanca pokazala, da smo spet zagnali prava jadra oziroma prav veter v jadra in da se naša forma oziroma naši rezultati ponovno po nekaj letih dvigujejo. No, dekleta so mi povedala, da so letos res čutila tisti ekipni duh, da je pravo vzdušje v ekipi. Ko sem prevzel to vlogo v mesecu maju, je bil moj prvi cilj, da res poskušam pripeljati nazaj ta ekipni duh, ki nam je manjkal. In mislim, da ta ekipni duh je ena od tistih prednosti teh majhnih ekip, tako kot smo mi. Mislim, da nam je to zaenkrat uspel dobro. Imamo še nekaj rezerv in verjamem, da v prihodnje lahko še marsikaj naredimo na tem področju. Se pa zdaj čist k temu dnevu poseben mu vrneva, ste vi ne zjutraj pred tekmo, ste razmišljali o tem, ste slutili, kaj se bo zgodilo? Moje mnenje osebno je tako, da na velikih tekmah moraš razmišljati o medalji, kajti bistvo velikih tekem je osvojitev medalje. Vendar pa predvsem po tistem neuspehu, ko se nam je zgodil v četrtek, smo res ta dan že od jutra dihali vsi za enega ali pa eden za vse in bil je prisoten ta ekipni duh. Vsak je, tako kot sem že prej povedal, na sprejemu dal 110% svojega maksimuma in na konc, ko sta punce odtekle, tako kot sta odtekle in ko sem vedel, da je tudi servis pripravil smuči, se drugače kot z osvojitvijo medalje ni mogel končati. Zdaj najbrž pa tudi že pogled upirate naprej, kaj načrtujete pa za v prihodnje, kaj so zdaj tiste glavne smernice? No, sigurno najprej treba končati letošnjo sezono, nas čaka še približno 14 dni tekem v mesecu marcu, potem sigurno en zaslužen oddih, dopust. Potem pa naprej s 1. majem v novo sezono, kjer pa mislim, da bojo potem misli pa morale biti usmerjene tudi v domače svetovno prvenstvo 2023 in mislim, da 4 leta je tista doba, ki bo mogel biti cilj poleg svetovnega prvenstva v Oberstdorfu, olimpijskih iger v Pekingu, glavni cilj za naslednje 4 leta. Petra Majdič je tokrat svoje kolegice spremljala prek televizijskega ekrana. Jaz sem uživala. Jaz sem res, tako je bilo fajn videti. Prvič, mislim, jaz moram pohvaliti servis, ne. Tukaj, pa vsi se sami laufari, ne. Tako da, smuči so imeli serviseri delač najboljše na svetu, tist dan smo vladali svetu, tako da punce pa, ja, nima se smejali od prvega kroga. One dva ste se gledali, nima je bilo vse jasen, men, ko sem pa na drugi strani gledala televizijskega ekrana, pa tudi tist trenutek, ko sta začele iti skupino, po prvem krogu je bilo meni jasen, one dve tomata. In še ena stvar, ki je bila pa bistveno drugačna od mene, naredila sta jo skupaj, zmagala je ekipa, to je pač nekaj več, ki pač v mojih časih tega takrat ni bilo. Tako da punce, kapo dol, frajerke. Tako da... Za uspeh so poleg dobre ekipe seveda zelo pomembna in potrebna finančna vlaganja za zagotavljanje dobrih pogojev za vrhunsko delo. Ja, mi smo v lanskem letu dejansko dvignali proračun sredstvo za mlajše selekcije do 20 let in za B ekipo. Še zmeraj so ta sredstva zelo omejena, ne, treba biti zelo pazljiv.
smo pa vseeno to precej povečali, prav s ciljem, da v Planici 2023, ko bo svetovno prvenstvo doma, imamo ekipo, da ne pozabimo na razvoj, da ne pozabimo na ekipe, na tekmovalce stare danes 13 let, 14 let, 15 let. Prav z namenom tem smo tudi letos se pridružili panožni šoli v Kranju, ki jo skakavci že vrsto let uspešno uporabljajo za odskok mladih tekmovalcev od osnovne šole naprej, prav tako biatlonci, no in zdaj letos jeseni se po prvič upisuje tudi prva generacija tekačev. Tako da poskušamo na vseh nivojih dejansko delati in stremeti k temu, da bomo imeli vrhunske tekmovalce. Naši tekmovalci so izjemno uspešni v šprintu, tek na razdalje pa je šibkejša točka. Našega sogovornika smo povprašali, kje so razlogi za to. To je zdaj že pogovor, dilema, ki se že več let okrog nje vrtimo. Ne? Mi imamo relativno majhen nabor tekmovalcev, ne, v primerjavi z drugimi državami. In tradicija je eno, drugo je nabor tekmovalcev in tle moramo vsekakor še veliko, veliko delati. Ne? Ker tudi, če pogledamo, šprint ni šprint, kot ga pojmujemo v atletiki. V atletiki je šprint dolg minuto, maksimalno, vse naprej so srednje proge. In to, kar se, o čemer se mi pogovarjamo, je srednja proga, ki jo moraš preteči štirikrat, če hočeš zmagati. Ne? Se pravi, tle vsekakor moraš delati na hitrostni vzdržljivosti in moraš to povečati in na tem moramo še delati. Vinko Poklukar, legendarni trener smučarskih tekov, je bil tisti, ki je Katjo Višnar in še mnoge druge kot mlade talente pripeljal v tekaško smučarski klub Bled. Od tega je 24 let. Jaz sem prišel na Lip k njeni mami Barbari na pogovore za šolo v naravi, da smo hodili v Sečo. Potem pa ona začela spraševati, kako imamo s klubom, pa to sem rekel, da imamo, ampak da imamo zdaj malo težave, da so nekateri šli s kluba stran, Marič pa Torkar sta ostavata, bolje dva Soklič, pa tjer so pa šli stran. Ja, če bi vzel pa njeno hčer, pa če Baška, pa sem pa mlado ekipo pripeljal in takrat je Katja začela hoditi na treninge. Katja je pa zelo pridna. Tako da včasih smo jo fantje čakali, smo s treninga zaključili pa že tema, smo že noč čakali, daj bo prišla, poj pa le prišla. Tako da nikoli iskati jo ni bilo treba nič, ker je pa tako discipliniran, da je vedel, kaj je. In za vsak korak, ker sem zano naredil, mi danes glava nič ne boli, sem ponosen na no. Posebej pa na njeno družino, na Barbaro pa na očeta, ker sta tudi zraven sodelovala. Zanimalo nas je, ali se je od časov, ko je v klub vstopila Katja Višnar, pa do danes kaj spremenilo? Ja, moram reči, da se dosti spremenilo, da še zmeram po hiše hodim, po otroke prosim, da pridijo smučasti. Pa moram reči, da imamo zadej zelo, zelo dobro mlado ekipo. Tako da v 3-4 letih bo ena najboljših ekip. Da je delo v klubih izredno pomembno, se strinja tudi naš sogovornik Simon Jan, ki poudarja. Mi vsekakor moramo pognati klube v tek in jih zelo podpirati. Ne? Take široke baze trenutno nimamo in jo moramo povečati. Mi gledamo statistično, zadnjih 10-15 let se število tekmovalcev praktično ne spreminja. Ne? Jaz upam, da se take dogodke, kot je bil ta, v Zefeltu obrnejo trend in povečajo število tekmovalcev v klubih, ker samo če je v klubih res veliko tekmovalcev, lahko v špico svetovnega merila pripeljamo nekaj tekmovalcev, ne? V nasprotnih primerih pa ne. In Bled sigurno je tradicionalno dobro zaledje z gorjami, Bohinjem in okolico.